Živja. Živja, najin skupinski vlog. Danes bomo odgovarjali na vaše vprašanje v zvezi z najinim nakupom hiše in vaše vprašanje v zvezi s stanovanjskimi krediti. Tako da za vse, ki ste v tem procesu oziroma si se sprehajate okrog ideje, da bi šli v ta proces, upam, da bo kakšna zanimiva informacija danes, tukaj naj. Bo. Ja, ja, bo, bo, bo. V glavnem ima plavkristak, ne me čudem gledati, ampak... Ja, vprašanje je bilo kar nekaj, ne? Ja, tako da bova šla najbolj bazične osebne, pa potem najbolj bistvene glede kredita. Če bova karkoli spustila, vedno lahko še napišete, da vas še kaj zanima, pa bova zbrskana informacija. Zakaj se seliva, dragi? Zakaj se sploh selimo? Ja, selimo se, glavni razlog, da se selimo, je pomankanje prostora. Tukaj mi živimo pri moji stari mami in se z njo odlično razumemo in če bi imeli več prostora, bi najbolj ostali tukaj. No. Ampak živimo na nekih 60-70 kvadratih, kar je fantastično za štiri in se nič ne pritožujeva. Težava nastop sam, ker nimamo prostorov za delo. Oba delava doma in rava pisarne. Studio za slikati in snimati, shrambo in za hrano in za rekvizite za slikati. Ker zdaj, ne, pol mare mojih oblačil, druga polovica so pa posodice, skledice, krožnički. Pač hiša je natlačena z milijon stvarmi za delo in studio zdaj v mehnem kotu otrok. In studija za knjigo sploh ne morava več imeti, ker prej bo v otroški sobi, zdaj odkrma ta otroka sobo ni več. Tako da ne morava niti delati knjige. Tako da sva res potrebovala več prostora. Ja. Tako da to je razlog, to je glavni razlog, da se selimo. Načeloma nekak začetek, ko sva kupovala to hišo, je bila ideja, da dobiva predajo hiše konec leta. In jo potem zrihtava do nekak konca spomladi, tako da bi spomladi poleti šli noter. Pa zdaj se je zadeva zamaknila iz takšnih in drugačnih razlogov, tako da dobiva v bistvu hiša na 1. aprila. Yeah. In ne bova se hecala, jaz upam, da se oni ne bodo hecali, ker jo bova dobila na 1. aprila. V glavnem 1. aprila je najna. Potem pa je morala še fej zrihtati, ker v bistvu je bova popolnoma na novo opremila in res prilagodila nama. Ja, nova kuhna, nove kopalnice, vse pač. Pač vse. Tako da nekako upava, da nama bo uspelo, da smo notri poleti. Pa ja, da gremo poleti noter, zato da otroka septembra začne ta šole v novi. Ja, na novi lokaciji, okay. Pa da se tudi že malo mi akumuliramo na novo lokacijo in se skupaj najdete že kakšne nove prijateljčke, upajmo, tako da. Tako da ja, da ne bo prehod direktno v šolo. Jaz sem za hišo začel šparati, ko sem se rodil. Kaj pa ti? No, zgodaj torej, zgodaj. Dejansko sem za hišo začela šparati, ko sem se preselila sem, ker sem imela vedno neko željo, da bi svojo sicer zgradila. Ja. In to je bilo kdaj 9 let nazaj, ja. So začela deliti na kraj za svojo hišo. Ja, mislim, z željo, da bova enkrat mogoče gradila, ja. Če ne bi hiše, pa mogoče nek vikend nekje. Neka želja je bila po neki svoji nepremičnini, neki svoji hiški, tukaj ali v tujini, kakorkoli, ampak vedno so v bistvu dejala na kraj z namenom, da bova enkrat si zgradila nekaj svojega oziroma kupila nekaj svojega. Nisem pa pričakvala, da se bo to dejansko zgodilo v tem najnem časovnem dobju. Ja. Čeprav sva iskala, ampak sva iskala s tistim, če bo kaj priletelo, kar bo res sansko in se bova res zaljubila, ja, drugače ne. Ja, se pravi, že tam cirka 4 leta že malo bolj intenzivno gledava nepremičnine, predvsem zemljo in tako naprej. Predvsem so od zemljo gledala, ker so hotela graditi. Predvsem lokacije so gledala, ja, ker so hotela graditi. Ja. Ampak trg je tak, kakor še nje trenutno, cene so absurdne. Ja, pa tudi nobeno nama zares ni bilo všeč. Ja, nobeno lokacija nama ni bilo, ker iskala sva dobre povezave z Ljubljano, dobre povezave s šolo, s trgovinami in tako naprej. Z družinske hiše okrog, ful so imela enih zahtev. Ja, so bila kar zahtevna. Ja. In tale hiša je v bistvu čist slučajno priletela, ker sploh nisva iskala hiš. Gledala sva parcele in ta je res slučajno priletela in oba dva sva se istočasno ful zaljubila vanjo. In se nama zdi, kada je bila narejena za naju. Ja, super. Zdaj ta najbolj nekaj osnovna vprašanja glede osebna, glede hiše sva odgovorila, zdaj pa bi šla na vaše vprašanje glede stanovanjskega kredita.
Glede na to, da so mi da zdaj ta proces nekako že 2-3 mesece vozila, ga kar dobro poznava, a ne? Tako da, pri nama je šel, nekako, jaz bom kar povedala, kako je šlo to pri nama. No? Najboljše. Ja, midva so v bistvu se zagledala v to hišo in pač sva najprej mogla preveriti, če je svoja zmožna sploh kupiti. In sva v bistvu dobila posvet na banki, glede kredita, še isti dan, kad sva klicala, ja, ne? Še isti dan sva šla in v bistvu takoj tisti dan, v roku ure, ko smo tam klepetali, sva v bistvu dobila odgovor, da si to lahko prvoštva, da lahko razmišljava naprej v tej hiši oziroma se pogajava. Tako so v bistvu enem dnevu dobila neko predodobritev o temu, ali lahko v bistvu sploh tak kredit dobiva, kot ga potrebujeva za to hišo, ki nam je bila všeč. Ja, hitro je šlo. Ja, tako da to mi je bilo izjemno všeč. Tudi kredit sva se odločila, da ga bova vzela skupaj in nisva rabila vsak svojega vzeti, ampak sva v bistvu ga pač skupno, pač en kredit obesla na oba. Ja. Tako da je v bistvu ta postopek ful bolj preprost, kot če bi vzel Kristjan kredit za polovico, pa jaz kredit za polovico, tako da so v bistvu so kreditojemalca. Ja, pa tudi fleksibilen si potem pri odplačevanju kredita. Ja, ja, midva sva si recimo, ne, pač zelo po svoje razporedila strošek kredita, pač jaz ga bom krila malce več, Kristjan manj, zaradi tega, ker krije v bistvu mesečne stroške, ja. On pač plačuje te osnovne račune, tako da sva si ga v bistvu zelo razporedila, tako da nama je bilo všeč. Ja, super. Tako da to nama je bilo super. Zvedla sva tudi, da je možnost, da lahko odloživa plačilo kredita za čas selitve ali pa za čas gradnje. To nama je bilo všeč, ker midva, ko se bova selila, bova res ogromno opremljala in urejala in zna biti, da bova mogoče to malce pokoristila in bova takrat pač tist kredit zamaknila, kar se mi zdi zelo taka simpatična. Ja, to je fajna opcija, če slučajno rabiš, ne? Ja. Pa meni je bilo tudi všeč, recimo, da je bil kredit brez kakšnih skritih stroškov. Recimo, ja. A ne, notar ni strošek, vodenje kredita ni strošek. Pa oceno, a ne, pač rizičnosti. V bistvu, pač celoten proces nekako paše v to ceno kredita, če se odločiš za tisto banko. In, ja, to je super. In to nama je bilo zelo všeč. Da veš, čim operiraš. Ja. Tako da, imava še zadnje vprašanje. Glede fiksne in variabilne obrestne mere, midva sva se odločila za fiksna. Tudi v bistvu mi je bilo všeč, da nama je najin gospod bankir, svetovalec. V bistvu zelo, jaz sem imela milijon vprašanj in nama je res lepo se razložil in nama je tudi svetoval. Jaz sem ful taka, ampak vi ste tukaj ekspert, kaj bi pa vi naredili? Pač všeč sem mi taka vprašanja in mi je bilo všeč, ker mi je res tako plisno svetoval in sem imela res izjemno lepo izkušnjo z njemu. Ja. Čez cel proces na je ful vodo, tudi sva ga v bistvu vprašala za marsikateri nasvet glede kupoprodajne pogodbe in stvari. Tako, ja, ful se nam. Iz tega vidika v bistvu morava res se kar malo zahvaliti, da sem imela res tako lepo izkušnjo s celotnim procesom na banki. No. Cel proces je bil ful enostaven, tudi kadarkoli so lahko poklicala, ki je vprašala, noben se ni pritožval, spet videla kličeta, ker so velikrat. Ja, velikrat se klicala, ker je bila to prva najena takšna izkušnja in zares sva bila dost zelena, nisva videla, kaj se spušča, tudi nisva pričakovala, da bo kupovala hišo, ne, ful preseneta, nisva bila nič pripravljena. In pač to je veliko vredno, da imaš na drugi strani nekoga, ki tudi kakšno stvar, ki nima veze toliko z banko, ampak pač mogoče ima malce več izkušenj, pa ti da kakšen dober nasvet, tako da to je bilo zelo dobrodošlo. Razlika med fiksno in variabilno obrestno mero je ta, da se fiksna obrestna mera čez celotno obdobje odplačevanja kredita nič ne spremeni. Variabilna se pa spreminja glede na Euribor in tako naprej. In zdaj, pri variabilni je neko tveganje. Lahko gre mera gor. Lahko na koncu plačaš par tisoč evrov več, kot bi sicer fiksno. To je tveganje. Lahko gre pa tudi, lahko pa profitiraš koncu. To je neko tveganje. Ampak glede na to, da se kredite ponovadi jemlje za 10, 20, 30, mogoče celo 40 let, ne vem. Midva sva ga vzela za 20 let. Midva sva ga za 20 vzela. Ne vem, midva sva rajši šla s fiksno, ker se nama zdi bolj gotova, bolj... Točno veva, koliko in vse nama je jasno. Ja, že tako sta bolj ziheraša po naravi. Ja. In, pa ni tistega stresa, da vmes spremljaš, kaj se dogaja in potem pač se ful zviša. Zamenstavno pač ni toliko stresno. Veš, kaj si, v bistvu pač, v kaj si šel,
kaj lahko pričakuješ in kje si? Pa glede na ekonomske krize, ki jih doživljamo trenutno in smo jo tudi nedolgo nazaj, lahko da bo tretja zdaj prišla. Stvari so negotove. Ja. Jaz sem se tako odločila. Pač vsak naj se zase odloči. Je pa res, da pri začetnem izračunu je ponovadi velika razlika oprit variabilni meri. V glavnem, neke ta glavne stvari so povedala, to so bila vaša glavna vprašanja. Če vas bo karkoli še zanimalo, pa bo vas veselim pobrskala v zvezi s kreditom, če ne bova vedla, drugače pa v zvezi z nama, od najino izkušnjo, pa itak z veseljem podeliva, če bo komu prišla kakšna stvar od naju prav. A ne? Tako je. Ja? Ja? Ja. Petka, vlog narejen! Zmaga! Super. Čau! Čau.